Družba SET se uspešno združuje in uvaja najnovejše tehnološke rešitve in storitve za digitalno upravljanje transakcij. Skupaj s podjetjem Halkom so razširili možnost uporabe elektronskega podpisovanja dokumentov za svoje obstoječe in bodoče uporabnike ePero z rešitvijo OneSign. To podpisnikom omogoča podpis z osebnimi kvalificiranimi digitalnimi potrdili, ki so varno hranjeni v oblaku Halkom. Naše rešitve in storitve za digitalno upravljanje transakcij trenutno pokrivajo približno 90% slovenskega in tretjino regijskega trga. Že več kot 10 let strankam iz finančnega sektorja ponujamo širok nabor različnih rešitev za e-podpisovanje. V zadnjih nekaj letih smo zaznali povečano povpraševanje tako po možnostih uvajanja oddaljenega e-podpisovanja, kot tudi po podpori vključevanja partnerjev v poslovne ekosisteme. Prisluhnili smo jim in omogočili, da prek naših storitev v oblaku medsebojno povezujejo in podprejo skupne poslovne procese z e-podpisom. Ker verjamemo v odprto medsebojno povezovanje, smo se hkrati povezali še s tehnološkimi partnerji, ki ponujajo komplementarne storitve. Ker nam zadovoljstvo naših uporabnikov pomeni ogromno, smo se odločili za zaupanja vredno partnerstvo s Halkomom. OneSign smo povezali z našo obstoječo storitvijo oddaljenega e-podpisovanja ePero Start. Podpisovanje smo tako omogočili tudi tistim imetnikom digitalnih potrdil, ki svoja potrdila za e-podpis hranijo v Halkomovem oblaku. Verjamemo v dolgoročno in čezmejno sodelovanje s Halkomom, saj smo prepričani, da nas slovensko znanje, izkušnje in iznajdljivost pripeljejo do doseganja skupnih poslovnih ciljev.